Živjo, otroci, vam je všeč morje? Pa veste, da v morju živi veliko različnih živali. Med njimi seveda tudi ribice, ribe, pa tudi mornarji so. Ostanite z nami in v izvedbi gledališča Ane Monro boste spoznali dve mornarki, ki z barko plujeta po morju. Pa pride riba. Riba, ki ostane in se ne pusti ujeti. Oh, ta zvita riba. Thank you.
Thank you.
Thank you.